Juja, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Boter Petelin in njegova zgodba. Bilo je proti jutru in Petelin je čespal pod streho, ker mu pade na glavo slamnato steblo, ki ga je izdrl veter. Petelin se zbudi hudo prestrašen, srepo zakikirika in zbeži po klancu. Sreča raco, ki ga vpraša: "Kam pa kam tako hitro, boter Petelin?" Po svetu, odgovori Petelin, bog pomagaj, potres. Poslopja se rušijo, tramovi padajo." Raca mu brž odvrne: "Pa grem tudi jaz z vami." "No le pojdite, pojdite," jo povabi Petelin. Nekaj časa potujeta in srečata mačko. Mačka vpraša Petelina: "Kam pa kam tako hitro, boter Petelin?" "Po svetu, po svetu." "Poslopja se rušijo, tramovi padajo," deje Petelin. Mačka prestrašena vzklikne: "Ali naj grem tudi jaz z vama?" "No le pojdite, pojdite," odvrne Petelin. In so šli in šli, dokler niso prišli do pastirske koče, pred katero je lenaril pes. Ko pes zagleda čudno družbo, skoči na noge, si otrese prah, zavihne rep in vpraša: "Kam pa kam tako hitro, boter Petelin?" Petelin je odgovoril kakor prejšnjima in pes se jim je pridružil. Tako so šli dalje. Srečali in pobrali so grede osla, potem vola in še nekaj drobne živine. Potem so šli in šli. Že so bili zelo lačni, ker so ves dan bežali in noč se je bližala. Šli so skozi velik gozd vedno dalje, dokler ni postala že črna tema. Tedaj niso mogli več dalje. Ustavili so se lačni, trudni in obupani. Petelin sfrfoli na visoko drevo in zagleda daleč majhno lučko. Ko je povedal tovarišem o luči, so se vsi razveselili in se vsi skupaj odpravili proti tistemu kraju. Tako so prišli k samotni hiši. Petelin, ki je bil poglavar vse družbe, je rekel oslu: "Postavi se k zidu pod okno in pes naj ti stopi na hrbet, da lepo pogleda, kaj in kako je v hiši." Osel se je prislonil k zidu, pes mu je skočil na hrbet in ko je pogledal skozi okno, je videl, da so bili ravnokar zvrnili polento in se pripravljali k večerji. Polna hiša jih je bila in bili so razbojniki. Ko Petelin to sliši, veselo poskoči in reče: "Dobro, dobro, čakajte, vse bo naše. Živeli mi, živela naša koža, ne poginemo še za lakoto. Poslušajte me zdaj. Jaz letim na tole smreko, da vidim, kaj se bo godilo v hiši, vi pa se poskrite tu in tam okoli hiše. Kadar bo pravi čas, zakirikam na vse grlo, in ko me boste slišali, naj se vsako glasi kar najbolj gromko in srepo." Tako so storili. Petelin je zletel na smreko, ostale živali pa vsaka na svoj ogel. Medtem so se razvrstili razbojniki okoli velike mize in začeli večerjati. Tedaj pa je Petelin tako zakirikal, da bi se mu bilo skoraj grlo razpočilo. Ko so ga zaslišale druge živali, se je vsaka napela, da da svoj glas. Osel zariga, volk zamuka, raca zagogota, mačka srepo zamjavka, pes zagrči in zalaja in vsaka druga stvar se oglasi po svoje. Tako nastane tako grozovit hrup okoli hiše, da se razbojniki silno prestrašijo, puste večerjo, zbeže iz hiše in se poskrijejo daleč v gozdu. Ta čas so pa živali stopile v hišo, se najedle vsega dobrega in se lepo okrepčale. Potem so šle počivat.
Petelin je zletel v dimnik, mačka je počepnila na ognjišče, pes se je raztegnil pod mizo, raca se je spravila v čebrič, ki je bil napolnjen z vodo, osel se je zavalil na tla pri vratih, vol je polegnil nedaleč ob steni in vsaka žival si je izbrala svoj kotiček. Ko so že vse pozaspale in se jim je že lepo sanjalo, se je pritihotapil eden razbojnikov k hiši in pokukal skozi okno, da vidi, kaj in kako je notri in če je še mogoče povečerjati. Ker je bilo vse temno in tiho, rahlo odpre vrata in stopi naravnost k ognjišču, da zaneti ogenj. Ko se približa, zagleda kakor dva tleča oglja in začne hitro pihati vanjo. Pa so bile le mačje oči. Mačka jezno skoči na noge in ga opraska. Hudo ga je zabolelo in nehote je vzdignil oči proti dimniku. Prav ta trenutek pa spusti petelin na vzdolko počjak in mu oblati oči. Nato pohiti razbojnik čebriču, da bi se umil. Kar se zbudi raca, silno vstrepeče v vodi s perutmi in ga vsega oškropi. Popade za brisača, da bi se obrisal, pa ga ose, ki so se bile skrile počivati med gube brisače, jezno napadejo in opikajo. Odskoči od brisače k mizi in stopi psu na rep. Pes ne bodi len, ga hitro popade za nogo in ga okolje. Prestrašen se vrže k vratom, pa se zaleti v osla, ki ga tako krepko brcne, da pade volu na glavo. Vol, razsrjen, ga z nogami vrže skozi vrata. Tako obleži nesrečni razbojnik ves pobit pred hišo. Spravi se počasi na noge in odide proti tovarišem, ki so se tudi že vračali. Videč ga tako prestrašenega in zdelanega, so se mu začeli smejati in rogati. On jim je rekel: "O, ne smejte se, prijatelji, po meni je. Grozno sem kaznovan in tudi vam se bo tako godilo, če se vrnete v hišo. Vse hudo je nad nami, ker smo že toliko zlega storili. Ko sem stopil v hišo, sem najprej hotel zanetiti ogenj in začel pihati v žerjavico, pa mi neka spaka obličje razpraska. Vzdignem kvišku oči, pa mi jih neki zlomek zalije z malto. Hitim se umivat, pa me škrat, ki je čepil v čebriču, vsega očkropi. Grem k brisači, da se obrišem, pa je bila vsa pretkana z iglami. Skočim k mizi, pa me satan s kleščami popade za nogo. Vržem se k vratom, pa me neka hudoba tako brcne, da priletim samemu vragu na roge. Ta me pa kar skozi vrata nabrusi. In zdaj sami videti, kakšen sem. Po nas je. Vam pravim, po nas. Bežimo, da se nam ne zgodi še kaj hujšega." Na te besede so se razbojniki vsi prestrašeni obrnili, zbežali in se razpršili na vse kraje, da o njih ni bilo nikoli več slišati v naši deželi. Vse to pa zaradi botra petelina, Bog mu daj zdravje. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si, in naj ti bo dobro.